Lepo zdrav vsem skupaj, pozdravljeni na današnji tiskovni konferenci strokovnega sveta Slovenske demokratske stranke. Kot smo vam obljubili prejšnji teden, danes predstavljamo nekatere predloge z področja trajnostnega razvoja, javnih financ in gospodarstva v smislu ustavnih sprememb, sistemskih ukrepov, pa tudi kratkoročnih protikriznih ukrepov, kar Slovenska demokratska stranka ponuja v javno razpravo še prej, preden bo oblikovala dokončni predvolilni program za naslednje državnozborske volitve. Izhajamo iz stališča, da je v zadnjih letih veliko znanja, ki v Sloveniji obstaja, puščeno ob strani, da je tudi to eden od razlogov za dejstvo, da je Slovenija še vedno v gospodarski in tudi politični krizi v času, ko se je večina drugih evropskih držav in narodov iz krize že izkopala. Izhajamo tudi iz stališča, da je možno pri pripravi naših programov zajeti bistveno več znanja in predlogov ljudi, ki imajo to znanje, ljudi, ki imajo ideje, pa doslej niso bili upoštevani. Zato je današnja tiskovna konferenca na nek način tudi uvod v zbiranje tako pripomb na te predloge, ki jih je izoblikoval naš strokovni svet, kot tudi uvod v zbiranje kakršnih koli dodatnih predlogov, ki jih ima strokovna in laična javnost v Sloveniji. Po tej tiskovni konferenci bo zaživela spletna stran, spletni naslov je objavljen tukaj za mano. Na tem spletnem naslovu bodo od konca te tiskovne konference naprej predlagana splošna razvojna izhodišča, ki so del političnega programa in paradigme Slovenske demokratske stranke. Objavljeni bodo štirje konkretni predlogi ustavnih sprememb z področja trajnostnega razvoja javnih financ in gospodarstva. Objavljeni bodo nekateri ključni predlogi sistemskih ukrepov, ki jih je potrebno v prihodnje v Sloveniji sprejeti, da zagotovimo ponoven povratek Slovenije na pot razvoja. In objavljeni bodo vsi paketi protikriznih ukrepov, ki jih je naša poslanska skupina po pripravi na strokovnem svetu vložila v parlamentarno proceduro v tem mandatu in tudi še nekateri novi oziroma izbor iz teh ukrepov. Na vse to zbiramo pripombe, kritike in apeliramo tudi na dodatne predloge. Zdaj, konkretnejšo vsebino bodo za mano predstavili moji kolegi, ki vodijo ustrezne sestave odbore in komisije v našem strokovnem svetu. Jaz bi na kratko naštel samo te štiri ustavne spremembe, za katere v Slovenski demokratski stranki smatramo, da bi morale osvežiti ali dopolniti ustavne temelje, ki jih na teh treh področjih Slovenija v obstoječi ustavi doslej ima. Tako predlagamo, da se slovensko ustavno ureditev dopolni s členom, ki bi omejil delež javne porabe v bruto domačem proizvodu na 45%. Konkretno se predlog glasi, vsi odhodki države za financiranje javne porabe lahko znašajo največ 45% bruto domačega proizvoda. Smatramo namreč, da je ta varovalka na tem deležu potrebna zaradi tega, da Slovenija nikoli več ne bi prišla v položaj, v kakršnem je trenutno, in da bi vsaka vlada, katerakoli, pač bila preprečena v svoji skušnjavi, da jemlje denar prihodnim generacijam
in ga zapravlja zgolj za dnevno porabo. To, kar je danes naš ključni problem. Predlagamo tudi, da se v ustavi lastnina poleg tega, da je definirana kot pravica, definira tudi kot odgovornost. Tekst, ki je predlagan, se glasi takole. Vsak lastnik in vsak gospodarski subjekt je v skladu s svojimi možnostmi pod enakimi pogoji dolžan prispevati za skupne potrebe. Te opredelitve v naši ustavi zaenkrat ni. Nadalje predlagamo, da trajnostni razvoj in podjetništvo postaneta pomemben del vzgoje v šolah. Tudi tega ni. Konkreten predlog teksta se glasi: izobraževanje financirano iz javnih sredstev zagotavlja osnovna znanja za trajnostni razvoj države in podjetništvo. Nadalje predlagamo tudi, da se definira obveznost države za ustvarjanje pogojev za čim hitrejše praktično uporabo novih tehnoloških in znanstvenih dosežkov in rešitev. Tako da bi se ta člen ustave glasil: država ustvarja pogoje za učinkovito uporabo najnovejših tehnoloških rešitev in znanstvenih dosežkov, za hitrejši trajnostni razvoj, za boljše in bolj pregledno delovanje javnih služb ter za zagotavljanje enakih možnosti. Smatramo, da bi s temi štirimi spremembami oziroma dopolnitvami lahko bistveno dopolnili naše ustavne temelje oziroma vsebino naše temeljne družbene pogodbe in da bi na podlagi teh sprememb seveda potem tudi bistveno lažje bodi si reševali nekatere težave, v katerih smo danes, bodi si lažje načrtovali hitrejši razvoj Slovenije. O sistemskih protikriznih ukrepih ter o merljivih razvojnih ciljih, kot že rečeno, moji kolegi v nadaljevanju, obvestil bi jaz samo še, da bo strokovni svet v prihodnje ob času, ki ga bomo pač sami izbrali, predstavil tudi predloge ustavnih sprememb in sistemskih ukrepov za druga področja in da bomo enako kot za ta tri področja tudi v zvezi s prihodnimi predlogi zbirali pripombe strokovne in laične javnosti in skušali na tej podlagi še bolj celovito izdelati naš program za ponudbo volivkom in volivcem pred naslednjimi državnozborskimi volitvami. Torej, vam pa tudi preko vas vabilo vsem, da sodelujejo pri oblikovanju teh programov, gre za, in bo šlo tudi v prihodnje, pa za pomembne predloge, tudi za pomembne dileme, okrog katerih skušamo najprej angažirati čim več ljudi, čim večji del slovenske javnosti za angažirano razpravo in kasneje seveda tudi za zbiranje dodatnih predlogov, pa tudi poenotenje pogledov na nekatere ključne rešitve. Kot smo dejali že pred meseci, temeljna družbena pogodba ne sme imeti nobene druge barve, razen barve Slovenije. Ta barva ima več kot 2 milijona odtenkov, in mislim, da je prav, da na nek najširši način zagotovimo sodelovanje celotne Slovenije oziroma celotne slovenske javnosti, vseh državljank in državljanov pri oblikovanju morebitnih korenitejših sprememb v naši družbeni pogodbi. Okrog tega so seveda mnenja deljena, mnenja so deljena tudi v zvezi s tem, kaj korenitega je potrebno spremeniti. Lahko pa rečem, da po 2 letih, odkar je Slovenska demokratska stranka na 9. kongresu prišla v javnost s tem predlogom, podpora spremembam samo narašča. Aktualna situacija zadnjih 2 let je dala tistim predlogom, ki smo jih takrat prvič lansirali v javnost, dodatno argumentacijo,
in mislimo, da je čas, da to razpravo resno odpremo. Si pa ne lastimo te razprave, veseli bomo kakšnegakoli sodelovanja, veseli bomo tudi vseh drugih inicijativ, pripravljeni smo v njih sodelovati, vendar nekdo mora začeti in Slovenska demokratska stranka je to storila danes. Hvala lepa. Izvoli. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Nekaj bi rad povedal o razvoju oziroma o trajnostnem razvoju. S trajnostnim razvojem razumemo trajanje razvoja in napredka. Trajnosti ne razumemo samo v okoljskem smislu, v smislu varovanja narave in podobno, ampak tudi z vidika demografije, tehnološkega razvoja, socialne stabilnosti, konkurenčnosti in ne nazadnje tudi finančne vzdržnosti. Trenuten razvojni model, če ga Slovenija sploh ima, ravno iz finančnega stališča ni trajnosten, pa ne vam zadevo demonstriram. Ne? Tole je 100 evrov. Toliko za vsakega Slovenca, od dojenčka do starca, mesečno v državni blagajni zmanjka. 100 evrov manj bi moral vsak Slovenec mesečno prihraniti, da bi izravnali državno porabo. In ključno razvojno vprašanje seveda je, kako prihraniti teh 100 evrov. Namreč teh 100 evrov pomeni za štiričlansko družino 400 evrov in lahko si mislite, kako bi s 400 evrov manj neka družina živela. In če ima nadpovprečno plačo, to ni 400 evrov, je mogoče 600 evrov ali pa 1000 evrov. 50 od teh 100 evrov moramo prihraniti, 100 evrov moramo pa zaslužiti več. 50 jih bomo dali državno blagajno, 50 jih bomo dali pa v žep prebivalca. Zato potrebujemo razvoj, da bomo plačali dolgove, ki so bili narejeni in da bomo začeli živeti s sredstvi, z denarjem, ki ga zaslužimo, ne pa, da si bomo stvari sposojali. Postavili smo merljive razvojne cilje za naslednje obdobje. Prvi merljiv cilj je, da se prebivalci Slovenije po kakovosti življenja uvrščajo v zgornjo polovico članic OECD-ja. Študija OECD-ja Better Life Index je bila objavljena letos. Po tej študiji se je Slovenija v 8 indikatorjih uvrstila pod povprečje, samo v 3 indikatorjih nad povprečje. To želimo obrniti in postavljamo, kot rečeno, kakovost življenja na prvo mesto kot prvi razvojni cilj. Drugi, tudi merljiv razvojni cilj je, da Slovenija v 5 letih postane nadpovprečno razvita članica EU, da se vrne na pot razvoja, ki je bil začrtan v še vedno veljavni strategiji razvoja Slovenije, ki pravi, da se moramo razvijati za 3 odstotne točke hitreje od povprečja Evropske unije. Trenutno se razvijamo nekaj odstotnih točk počasneje od povprečja in zaostajamo. In tretji merljiv razvojni cilj je, da naj bo razvoj enakomeren. Enakomeren tako, kar se tiče prebivalstva, torej da bodo vsi participirali na večjih dohodkih, na gospodarski uspešnosti, skratka, da se neenakost v družbi merjena z Gini količnikom ne bo povečevala. In podobno želimo zmanjšati razvojne razlike med slovenskimi regijami, tako da se povprečje najmanj razvitih, razlika med povprečjem najmanj razvitih in najbolj razvitih zmanjša za 10 odstotnih točk. Kakšni so načini za doseganje teh ciljev? Splošno velja, da moramo vzpostaviti ravnotežje med socialno državo in tržnim gospodarstvom in urediti pravno državo, da bo delovala hitro in učinkovito. Naš zgled so skandinavske države oziroma nordijski ekonomsko-socialni model, kjer imamo na eni strani veliko ekonomske svobode, ampak tudi delujočo socialno državo. Imamo nizko korupcijo in seveda enake možnosti za vse, tako pri razvoju podjetništva kot pri dostopu do delovnih mest. Tretje izhodišče je, da je državljan v središču. Cilje bodo dosegli državljani, podjetniki, ne politika. Politika ima samo nalogo, da odpira ljudem
priložnosti, priložnosti za izobraževanje, za napredovanje v poklicu, za ustvarjalnost, za podjetnost, skratka, odprta politika, nekaj te odprte politike smo poskušali že v prejšnjem mandatu, konkretno recimo v svetu za konkurenčnost, ki ga je ta vlada ukinila, kjer smo na nek podoben način, kot se tukaj le bo zdaj odvijal, zbrali ljudi iz različnih podjetij, iz različnih organizacij, da so sodelovali pri idejah, kako izboljšati konkurenčnost Slovenije. Konkretni razvojni ukrepi za doseganje teh ciljev, naštel bi samo dva, več jih bodo potem našteli tudi kolegi oziroma si jih boste prebrali. Bistven ukrep je izboljšanje poslovnega okolja. Tukaj se mi zdi, da ni nobenih velikih čarovni. Sistematično je treba odpravljati vzroke za slabo uvrstitev Slovenije na različnih lestvicah, ki merijo prijaznost gospodarskega okolja. Jih objavljajo recimo IMF, Svetovna banka, IMD in tako naprej. Konkreten naš cilj je, da se na lestvici IMD uvrstimo med 20 najboljših držav na svetu. Zdaj smo, zdaj smo na 50. mestu in več. V najboljšem primeru pod prejšnjo vlado smo bili okrog 34. mesta. In da se na lestvicah IMF-ja, Svetovne banke in tako naprej nikjer ne uvrščamo po različnih parametrah slabše, kot smo uvrščeni po bruto domačem dohodku na prebivalstva. Skratka, če smo tam 29. 30., potem recimo ne moremo biti pri recimo delovanju pravosodnega sistema na 140. mestu. Seveda gre pri konkretnih ukrepih za reformo pravne države, za reformo trga dela, za intenzivno delo na tem, da pritegnemo tuje investicije, da postanemo prijazna država za tuje investicije, da postanemo kredibilna država za tuje investicije. Preveč tujih investitorjev se je v Sloveniji nasmolilo oziroma smo jih nasmolili ali pa, kot bi rekli, nadmudrili. In kot četrto, izboljšanje učinkovitosti javnega sektorja, tako da sistemsko uvajamo merjenje poslovne odličnosti, da sistemsko vzpostavljamo konkurenco tako znotraj javnega sektorja kot med javnim in zasebnim sektorjem in da ima večji vpliv na delovanje javnega sektorja oziroma na te storitve, vpliv, da imajo vpliv skratka stranke, se pravi bolniki, študentje in tako naprej, da se to odrazi na financiranju. Kot posebno pozornost bi rad izpostavil zanimanje za kreativne industrije. Veste, da sem se s tem ukvarjal že kot minister v prejšnjem mandatu. Nimam tiste WC krtačke danes tudi seboj, ostaja aktualna. Slovensko gospodarstvo se more prestrukturirati. Prestrukturirati se more v smeri više dodane vrednosti, v smeri tega, da vgrajujemo več znanja. In seveda to znanje ima različne oblike, je lahko tehnično, funkcionalno, tehnološko znanje. Gre pa seveda tudi za kvalitete, ki so vezane na blagovne znamke, dizajn in ostale presežne vrednosti izdelkov. Mi moramo ustvariti ekonomijo, kjer bodo znanje, inovacije, kreativnost zaželjene v podjetjih, da ne bo treba teh stvari posebej državi porivati skozi sistem. To bomo seveda storili skozi to, da bomo naredili gospodarski sistem bolj odprt, bolj konkurenčen. Tisto, kar pa država lahko naredi na tem področju, kar se mi zdi, da bo morala narediti, je pa, da bo ustvarila nek direktorat za kreativne industrije na preseku Ministrstva za razvoj, Ministrstva za kulturo, Ministrstva za znanost in tehnologijo in Ministrstva za gospodarstvo in da se bo začelo to polje ustvarjalnosti oziroma kreativnih industrij obravnavati na primerljiv način, če že ne s primerljivimi sredstvi kot polje znanosti in tehnologije. To bi bili moji glavni poudarki na področju razvoja. Hvala lepa. Imamo še 100 evrov? Imam. Imam pa nek vodah malo spole. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Nekaj je bilo že povedano glede financ, oziroma lahko rečem, da bistvo je bilo povedano in sicer to, da ne bi omejili odhodke za javno porabo v višini 45% bruto družbenega proizvoda. Iz tega bi seveda tudi nadaljeval na področju financ. Menimo, da je potrebno sprejeti
in predlagamo seveda tudi v razpravo dva ključna sistemska predloga. In sicer prvi se nanaša na konsolidacijo javnih financ, ki seveda kot rezultat pomeni tudi večja stabilnost finančnih trgov. Kot drug ukrep sistemski, ki pa mora biti tudi takojšen in protikrizen, pa se nanaša na sanacijo bančnega sistema, predvsem bančnega sistema, ki ga pokrivajo državne banke, z namenom, da se poveča financiranje gospodarstva in da dejansko začnejo banke dajati kredite propulzivnim dejavnostim, podjetjem, ki bodo lahko ustvarjala novo vrednost. Tukaj mislim izključno na državne banke. Bistvo prvega ukrepa, se pravi javnofinančne konsolidacije, je, da se dejansko zmanjšajo odhodki javnega sektorja, in sicer menimo, da se bi morali odhodki javnega sektorja v letu 2012 zmanjšati za 1,5% bruto družbenega proizvoda, nadalje v naslednjih letih 0,8% bruto družbenega proizvoda, če menimo, oziroma če vemo, da je bruto družbeni proizvod ne bi bil v naslednjih letih nekje med 36 in 40 milijard, potem seveda lahko to ugotovimo, kakšni zneski so. Gre približno za v prvem letu za 550 milijonov denarja oziroma privarčevanih sredstev. Kako naj bi to dejansko naredili? Tukaj lahko rečem, da na eni strani s tem, da se poveča konkurenčnost gospodarstva in na drugi strani z varčevanjem. Konkurenčnost gospodarstva se, če govorimo seveda o finančnih ukrepih, lahko poveča tudi z določenimi davčnimi ukrepi in ti davčni ukrepi se nanašajo predvsem na obdavčevanje podjetnikov, podjetij, gospodarskih subjektov. In sicer v smeri, da bi naredili bolj konkurenčen sistem, predlagamo oziroma dajemo v javno razpravo znižanje davka od dohodkov pravnih oseb. Predlog je tukaj za javno razpravo za 10% točk, ter povečanje olajšav za investiranje, povečanje olajšav za raziskave in razvoj, povečanje cenzusov za enostavnejšo obdavčitev, kar z drugimi besedami pomeni, da na eni strani bi prihranili seveda tudi na področju administrativnih stroškov in na drugi strani z večjim konkurenčnim okoljem ustvarili večjo dodano vrednost. Še enkrat podarjam, da gre to skupaj v sosledju oziroma skupaj z zmanjševanjem odhodkov države v najširšem smislu. Kje pravzaprav varčevati, pričakujem, da bo seveda to tudi eno izmed vprašanj. Tukaj lahko rečemo, da povsod, še posebej v neproduktivnih dejavnostih in delih države, vsekakor pa bo potrebno zagotoviti tudi dodatna sredstva za propulzivne projekte, za projekte, ki bistveno povečujejo dodano vrednost, za projekte, ki imajo multiplikativni učinek na gospodarstvo. Tukaj seveda lahko govorimo o tem, kar je že kolega Tur govoril, in seveda tudi o projektih, ki se nanašajo na infrastrukturo, na energetiko in podobno. Drug sklop sistemskih ukrepov se nanaša na sanacijo državnih bank, in sicer tako, da se očistijo bilance teh bank, predvsem bilance z slabimi krediti, z slabimi terjatvami, in da se poveča transparentnost, bom rekel, tudi delovanja pri tem čiščenju, se pravi, da dejansko se prenesejo te slabe kredite, prenesejo ti slabi krediti na tako imenovano slabo banko, kjer bi seveda potem z temi krediti upravljala posebna organizacija oziroma posebna gospodarska družba, na drugi strani pa bi lahko
predvsem državne banke, ki imajo danes največji delež na bančnem trgu, zaživele in dajale več kreditov. Hkrati pa seveda tudi pomeni to lastniško prestrukturiranje. Predlagamo namreč, da se za državne banke poiščejo lastniki, ki bodo z bankami tudi znali upravljati, ki bodo postavili odgovorno vodstvo in ki bodo dejansko lahko banke postavile, tukaj mislim predvsem Novo Ljubljansko banko, v položaj, ko bo dosegala dobičke in ko bo seveda lahko tudi širila svoje poslovanje. Menimo, da je tist delež pri bankah, kot tudi pri ostalih državnih podjetjih, delež države, ki naj bi ga imela v bankah in podjetjih, 25 plus 1 odstotka, to je v bistvu največji, oziroma to je delež, za katerega menimo, da bi bilo potrebno, da bi ga država imela, vsekakor ne več, kar pomeni, da bi imela država tukaj samo še vlogo, strateško vlogo, predvsem vlogo v tem, da banke morda ne bi prišle v roke nekega subjekta, ki bi želel takšnemu podjetju kaj slabega, oziroma da bi šlo recimo za sovražni prevzem. Tukaj se danes treba nekako zavedati, da v zadnjih 3 letih država ustvarja približno 2 milijardi primanjkljaja letno. Še celo več, zadnji podatki sicer za četrtletje kažejo, da bi to lahko bilo več. In seveda to takšno poslovanje države, takšno upravljanje države, seveda pomeni tudi bistven dvig javnega dolga. Menimo, da je te ukrepe nujno treba sprejeti, da jih je treba sprejeti, bom rekel, nekatere tudi protikrizne zelo hitro, predvsem za sanacijo javnih financ. Finančni trgi se odzivajo lahko včasih zelo nenavadno, nenačrtovano in seveda to lahko slabi finančni položaj države še naprej, predvsem pa javnih financ tudi v mednarodnih okvirih. Tako da to so bistveni ukrepi, ki jih predlagamo z področja financ. Se pravi, na eni strani imamo sanacijo javnih financ, sanacijo bančnega sistema, ustvarjanja s temi ukrepi večjo konkurenčnost za gospodarstvo, z namenom, da se ustvarja večja dodana vrednost, z namenom seveda tudi, da skozi večje prihodke potem pridemo do tega, da se državna blagajna povečuje oziroma da se prihodki v državno blagajno povečujejo. Tukaj bi na koncu omenil še en ukrep, kater mislim, da bi seveda tudi prispeval k večjim prihodkom države, to je ustrezna politika na področju trošarin oziroma naftnih trošarin, kjer bi morala ta trošarina biti takšna, da bi bila cena bencina za okoli 10% nižja kot v najugodnejši sosednji državi. S tem menimo, da bi seveda dobili tudi precej dodatnih prihodkov. Hvala lepa. Hvala. Lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. V nadaljevanju bi radi predstavili ukrepe za področje gospodarstva. Sicer vsi vemo, v kakšni situaciji se gospodarstvo v Sloveniji danes nahaja in ključna zadeva, kar gospodarstvo danes potrebuje, je zagotoviti normalni tok virov sredstev, kreditov, pomankanje, zagotoviti nova naročila in pa zagon novih investicij, ki bodo odpirala nova delovna mesta. Nova delovna mesta so ključ, da se bo gospodarstvo in pa vse ostale zadeve, ki se nanj vežejo, zagnalo. V nadaljevanju bi rad predstavil nekaj sistemskih ukrepov, ki bodo lahko te cilje zagotovili. In sicer eden izmed prvih sistemskih ukrepov je priprava velikih državnih projektov za vlaganja, predvsem na področju infrastrukture. Pospešeno in pa učinkovito vlaganje v javno
infrastrukturo, seveda omogoča ponovno oživitev gospodarstva in pa s tem odpiranje novih delovnih mest. Potrebno je uskladiti zakonodajo na področju javnega naročanja, na področju gradenj, na področju varstva okolja in pa izvedba takšnih projektov, ki bodo omogočile takojšnje črpanje evropskih sredstev. Drugi del sistemskih ukrepov je bil jasen in pa temeljit nacionalni energetski program, ki bi omogočal in da bodo tudi podjetja vedla, v katero smer se potrebno razvijati. Tukaj je zadeva, da mi podpiramo pospešen projekt izgradnje NEK2, nadaljevati in pa dokončati izgradnjo bloka 6 termoelektrarne 6, seveda v prvotnih finančnih okvirih. Učinkovita raba in pa izraba obnovljivih virov, predvsem s področja lesne biomase in pa hidro okolja. Samo uspešen in pa modern, jasno zasnovan energetski program je lahko svetilnik, ki bo lahko omogočil pot nadaljnjem teh podjetij. Potrebno je poenostaviti postopke javnega naročanja in pa zagotoviti transparentno pridobivanje poslov preko javnih naročanj. Tukaj imamo predvsem v mislih, da je potrebno zagotoviti takšne kvote, da se bodo lahko mala in pa srednja podjetja prijavljala na javne razpise. Javne razpise, tisti, ki se bo prijavil, bo potrebno predstaviti tudi lastniško strukturo in pa izbor naj bo temeljil na najbolj gospodarni odločitvi, najbolj gospodarnem izboru, ne pa na najcenejšem izboru. Danes se pa dogaja to, da je izbran projekt najcenejši ponudnik, potem ga pa sredi projekta se zadeva ustavi in ga ne more dokončati. Vzpostaviti je potrebno sistem za podporo investitorjem od državne do lokalne ravni in pa povečati je potrebno možnost dostopa do širokopasovnega omrežja. Nekaj protikriznih ukrepov še v nadaljevanju. Predvsem je potrebno okrepiti prodajno-tržnske aktivnosti na področju privabljanja neposrednih investicij. Konkurenčnost slovenskega gospodarstva je na nerekordno nizki ravni. Tuje neposredne investicije v Sloveniji dejansko ni. Tuje podjetja iz Slovenije se selijo in tuje investicije v Sloveniji so ene izmed najnižjih v Evropski uniji. Razlogi so pa predvsem sistemske narave, zato tukaj samo sistemski, aktivističen in pa strateško zasnovan pristop bo omogočal večje premike pri privabljanju tujih investicij in pa posledično bolj konkurenčnemu gospodarskemu okolju. Učinkovitejša podpora za internacionalizacijo gospodarstva, tukaj imamo predvsem mislih podporo večjo malim in pa srednjim velikim podjetjem pri spodbujanju izvoznega poslovanja. Ne glede na to, da Slovenija raste izvoz 10%, sosednje države rastejo 20, 15 ali več. Podpiramo pa v celoti nadaljevanje in pa implementacijo programa Go International, ki ga je pripravila Gospodarska zbornica Slovenije. Ključno, da so pa do teh zadev pride, ki so bile naštete, tako protikrizni ukrepi kot pa sistemski ukrepi, je pa seveda, da se zmanjšajo oziroma razbremenijo administrativni ukrepi, administrativna bremena za gospodarstvo, ki so, bi rekel, eni tistih najtrših orehov, za katere se gospodarstvo dela lahko slabo. Ocenjujemo, da je pa potrebno tudi zamrzniti ustanavljanje vseh javnih agencij in pa, bi rekel, ukiniti tiste, ki so nepotrebni. Hvala. Torej, spoštovani, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Sam sem neke vrste parlamentarni govornik strokovnega sveta za ta področja in bi moral biti strnil, pa tudi povezal te dosedanje predstavljene ukrepe s tem, kar smo že naredili. To so vsi paketi protikriznih ukrepov, ki smo jih predlagali v parlamentu. Moram reči, že nekega odziva na njih nismo dobili. In pravzaprav izhodišče, v katerem smo. Izhodišče je, da seveda Slovenija doživlja razvojni zaostanek za primerljivimi državami, povečuje oziroma počasneje okreva in ne nazadnje pada v konkurenčnosti in te trende je treba z ukrepi prekinti. Zgolj molitve, lepe besede in pa zanašanje na tuje ukrepe niso dovolj. Jaz nisem razpoznal ne finančne, ne gospodarske strategije aktualne vlade in zato menim in postavljamo skozi te ukrepe v ospredje gospodarstvo in pa kreativnost posameznika, da presežemo te trende. Torej, potrebujemo najprej prvo razbremenitev, tako davčno,
administrativno in normativno razbremenitev gospodarstva. Tu so bili predstavljeni številni ukrepi v tej smeri. Potrebujemo drugo sanacijo finančnega, predvsem bančnega sistema, da postane učinkovit servis gospodarstvu in ne nazadnje tudi ljudem. Potrebujemo zagon in pospešitev pomembnih razvojnih investicij. Nekaj jih po nepotrebnem stoji, naj omenim samo enega, ki je pri vseh vladah prioriteta, to je izgradnja recimo hidroelektrarn v tej državi. Vsi se tega zavedamo, projekti so narejeni, investicije pa stojijo. Seveda in četrto, kar je po moje zelo pomembno, je varčevanje države. V najširšem smislu besede le z usmerjenimi, ciljenimi akcijami, tako kratkoročne kot dolgoročne narave lahko preobrnemo, obrnemo trende, dosežemo te cilje, ki so bili predstavljeni in seveda popeljemo Slovenijo nazaj po poti razvoja. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Še to imate podrobneje na spletni strani. Če še ni aktivno, bo najkasneje ob dveh. Ker je zaživela šele danes, se vnaprej opravičujem za morebitne tehnične napake. V glavnem deluje, tako da lahko ste prvi tisti, ki boste prispevali kakšen predlog. Zdaj pa, če se kakšno vprašanje. Jaša Gerič, Televizija Slovenija. Zanima me, govorili ste o ustavnih spremembah, so da smo zdaj v nekem obdobju politične krize ali politične negotovosti, kakšne ustavne spremembe so po vašem potrebne, da pridemo do predčasnih volitev, če je o tem govoril predsednik vlade, rekel je, da se o tem pogovarja tudi z vami, kakšne ustavne spremembe predlagate, da pridemo do predčasnih volitev? No, mi smo te spremembe formalno vložili, ne? V državnem zboru je v proceduri na ustavni komisiji in v državnozborski proceduri predlog ustavnega zakona za spremembo ustave. S to spremembo bi omogočili zelo enostaven razpis predčasnih volitev, brez tega, da bi kakorkoli posegali v razmerja sil, ki jih sicer ureja slovenska ustava. Ne bi spreminjali pristojnosti posamičnih vej oblasti, enostavno bi ustavno pristojnost, ki jo že sedaj ima državni zbor, opredelili tako, da je dovoljeno samo glasovanje za razpust parlamenta. Zdaj je procedura nekoliko daljša in omogoča tudi številne stranske poti, na koncu tudi izognitev odločitvi z navadno večino. Mi predlagamo, da državni zbor z večino glasov vseh poslancev lahko razpusti sam sebe in s tem omogoči predčasne volitve. Se s tem predlogom strinjajo tudi premije, ko ste se pogovarjali? S tem predlogom se strinjajo vsi, ki so trenutno za predčasne volitve. Ne. Tisti pa, ki temu dejansko nasprotujejo, ne, iščejo razne izgovore, da se s tem ne bi strinjali. Veliko upov polagate na varčevanje v javnem sektorju. Že v prvem letu 250 milijonov evrov, pa me zanima, kaj konkretno to tegne za seboj. Recimo tudi odpuščanje, koliko in tako naprej. Jaz sem se pričakoval, da bo to prvo vprašanje. Ne? Zdaj sicer drugo. Zdaj, strokovni svet Slovenske demokratske stranke je pripravil predloge sprememb po vseh resorjih, ne? Tudi za javno upravo in za različne druge resorje, ki pokrivajo javni sektor. Opredeljene so tudi pristopi, na podlagi katerih bi zracionalizirali poslovanje še predvsem državne uprave. Ko bomo ta področja predstavili, bomo seveda predstavili tudi bolj konkretne usmeritve, ne? Vendar pa ne bomo naprej napovedovali za posamična ministrstva konkretnih številk v smislu, da jih je tam, ne vem, 200, druge pa 300 preveč, kjer bo do teh odločitev prišlo potem, ko in če po volitvah bo lahko nova vlada dejansko razpolagala z instrumenti, prvič za realno oceno kadrovske situacije v posamičnih ministrstvih,
drugič pa seveda z realno močjo, da stvari spremeni. Naše izhodišče pa bo, da javni sektor ne more biti pribežališče za tiste, ki slabo delajo. In vsak, ki dela slabo, je potencialni kandidat ali pa kandidatka za to, da izgubi delo v javnem sektorju. Hkrati pa se bomo trudili, da v javni sektor privabimo tiste, ki so sposobni in ki v njem danes ne delajo zaradi različnih razlogov. Lahko to pomeni v tem smislu, sicer manj zaposlenih, pa bolje nagrajenih oziroma z večjim delom variabilnih. To je bil naš pristop že v prejšnjem mandatu, ki smo ga želeli uveljaviti tudi v tistih delih javnega sektora, kjer so zaostanki in zamude največje. Ne? Kot veste, nam to ni uspelo. Žal. Prosim. Zanima me, da glede na črtu o novi ljubljanski banki, tudi minister Križan sedanje pravi 25.1, ali bi dovolili KBC-ju, ali kot kateri drugi večji, da rečem, bančni skupini ali pa investitorju, da prevzame NLB? Zdaj, tukaj se nima smisla izjasnevati o morebitnih, realnih ali pa nerealnih potencialnih strateških partnerjih. Tisto, kar je pomembno in kar smo mi definirali v tej fazi, je izhodišče. Mi resno mislimo s tem, da ne vztrajamo na večinskem deležu države v državnih bankah ali v katerih koli drugih podjetjih, ker je danes država še večinski lastnik. Izhodišče, ki je bilo začrtano že v prejšnjem mandatu, je 25% plus ena delnica zaradi možnosti vpliva na strateške odločitve in zaradi preprečevanja morebitnih sovražnih prevzemov, ne pa tudi večinska vloga države pri upravljanju. Torej, te stvari so, oziroma bi bile v primeru, da mi lahko uresničujemo ta program, odprte. Ali imate kakšnekoli načrti glede agencije za upravljanje kapitalskih naložb? Bo preživela ali ona? Torej, če se bo država dejansko umaknila iz lastništva podjetij in bank, potem tudi ne bo potrebovala posebnih agencij za upravljanje teh naložb, oziroma v zelo omejenem obsegu. In nobena takšna institucija v tej funkciji, v kakršni je danes, ne bo potrebno. Mogoče še glede števila ministrstva, danes sem nekje zasledil izjavo, da se vam tudi števila 10 zdi celo previsoka. Kakšne približno imate načrte s tem? Zdaj, o tem danes še ne špekuliramo. V statutu Slovenske demokratske stranke je, da strokovni svet v obdobju, ko je stranka v opoziciji, deluje v enaki sestavi oziroma v enaki sestavi po odborih in komisijah, kot je po zakonu o vladi število ministrstev. Zaradi tega, da lažje sledimo temu, kar se pač dogaja na uradni strani vladne politike, pa tudi zaradi tega, da se ne ukvarjamo z, ali pa da se kdorkoli ne bi ukvarjal preveč z raznimi organizacijskimi in ostalimi pristopi, ker so ti vedno posledica, ne pa razlog za stanje takšno ali drugačno na določenem področju. In tudi smatramo, da zgolj zmanjševanje števila ministrstev ne prinese samo po sebi nobene racionalizacije. Čeprav smo temu naklonjeni in pač imamo nekatere poglede, kako stvari racionalizira tudi na tem področju. Ne samo poglede, tudi konkretne predloge, ki bodo predstavljeni v nadaljevanjih, vendar pa to ni bistvo. Res pa je, da po našem statutu nimamo predvidene situacije, ko bi nekdo vladi hkrati upravljal 3 ministerske posle. Prosim. To je ideja, s katerim mi štepate na 50+, in pa ali je tu še kdo, bo kakšna predvoljena koalicija kontrolujete? V tem trenutku s temi predlogi, ki so bili predstavljeni in ki so na naši spletni strani, štartamo na zainteresiranje
slovenske javnosti, državljank in državljanov ali pa če hočete volivk in volivcev, da sodelujejo pri dokončnem oblikovanju teh programov. To v tej fazi. Kaj pa potencijalne koalicije predvolilne? Pogovori potekajo? Kar se tiče predvolilnih koalicij v volilnem sistemu, kakršnega imamo, se pravi v proporcionalnem volilnem sistemu, so možni zgolj ohlapni predvolilni dogovori. Mi si želimo takšnega dogovora predvsem strankami, s katerimi smo sodelovali v prejšnjem mandatu. To je bila mimo grede tudi edina koalicija, ki je zdržala cel mandat od začetka do konca, kar pomeni, da smo morali biti prvič zelo strpni pri koalicijskem usklajevanju in drugič dovolj učinkoviti, da nihče od koalicijskih partnerjev ni videl zase boljše možnosti izven te koalicije. Kot rečeno, je bil to unikatni primer doslej v slovenski politični zgodovini. Ampak takšni dogovori so vedno stvar večjih strank. Naše ponudbe so znane, naše vrata so odprta. Ne bojimo se sodelovanja s komerkoli. Veste, da smo ponudili sodelovanje tudi preko sedanjih razmerij ali pa nekdanjih razmerij. Vladna koalicija, opozicija, slišali ste arogantne zavrnitve tega sodelovanja. Vendar to ni naš problem. To je problem tistih, ki sodelovanje zavrača. Prosim. Če lahko še dve vprašanje, prosim, navezujem se na včerajšnji intervju predsednika vlade. Sam je rekel, da ne vidi koalicije z vami in da vi oziroma stranka SDS ustvarja čim slabše razmere, zato da je za vas bolje. Še drugo vprašanje, kdo je po vašem mnenju tisti, ki ga je Pahor tudi omenil, glede na to, da ste se videli tudi pogovarjali, ki išče tretjo pot oziroma tretje osebe? No, tisti, ki iščejo kakršnokoli možno alternativo zanj ali pa nasploh politično alternativo, na tako imenovani levici, so znotraj njegovega političnega prostora. Tako da gre enostavno za to prerivanje, ki je nastalo po razpadu sedanje vladne koalicije, ko pač vsi tisti, ki imajo koristi ali pa ki so imeli koristi in še vedno imajo koristi od sedanje vlade, ne vidijo več garancije, da bi se te koristi podaljšale tudi v naslednji mandat, če bo na čelu te vlade in na čelu sedanjih vladnih strank enaka struktura oziroma enaka ekipa. Oni si prizadevajo za iskanje tako imenovane tretje poti. To ni problem strank, ki so v opoziciji od začetka tega mandata. Ker to je opozicija. Kako komentirate zavračanje v koalicije z vami strani sekretarja predsednika vlade in njegove izjave, da ustvarjate slabe razmere, zato da vtis slabih razmer, zato da je čim boljše za vas? Če si boste pogledali spletno stran, ki je ravno kar odprta in prebrali nekaj 100 predlogov in ukrepov, ki smo jih predlagali v tem mandatu, si lahko sami izračunate, kakšne bile razmere danes v Sloveniji, če bi bilo vsaj pol teh predlogov upoštevali. Tudi če pogledate natančno predloge, ki smo jih danes podali, boste težko našli katerega koli, ki bi razmere v Sloveniji poslabšal. Pa tudi, če bi že pristali, bom rekel, na takšno mračno in negativno etiketiranje in bi se dejansko trudili v tej smeri, bi bili težko bolj uspešni od sedanje vlade in gospoda Pahorja. Na kakšen način se nameravate zaščititi pred, recimo temu, narekovajih vojnimi dobičkari tipa Isajlovič, Simona Dimic in tako naprej? Je najboljša zaščita pred temi pojavi in skušnjavami, ki jim ni imuna nobena vlada in koalicija, ne, tudi v našem mandatu, bi težko rekli, da teh pojav ni bilo. Ampak najboljša zaščita pred tem je, da je stranka malo v opoziciji in malo na oblasti. Ne. In se lahko vedno očisti. Naša stranka nikoli ni bila dva mandata skupaj. Na oblasti,
od teh zadnjih 20 let mislim, da so stranke, ki so danes na oblasti, imele tako ali drugače vlade 15 let, se pravi 3/4 celotnega časa in to je tudi privabilo več tovrstnih skušnjav v eno stran političnega prostora. Tudi močna opozicija seveda pomaga, medijska kontrola tudi pomaga. Jaz sem že večkrat dejal, da je sicer zelo težko, če vlado vsi kritizirajo. Mislim pa, da je slabš tako za vlado, kot za državo, če jo mediji hvalijo in kritizirajo opozicijo. Zaradi tega dejstva je tudi globina sedanje krize takšna, kot je. Če bi bili kriteriji enaki za vse, bi se stvari prej ustavile, zdaj pa še vedno drsijo navzdolj. To so vse zadeve, ki pač vplivajo na to, da so skušnjave v času oblasti večje ali manjše. Torej, jaz mislim, da kakšne posebne bojazni, če mi dobimo zaupanje volivcev in se stavimo naslednje vlade, vlade v tem smislu, da bi vi kritizirali opozicijo, pa hvalili vlado, ne bom. Še kakšno vprašanje? Lahko še eno, glede na... Še za moje kolege, da. Bom prepustil ostalim kolegom, da sem vprašanje za vas. Glede na to, da ste napovedovali, da napovedujete te spremembe, kakšne so po vašem realne možnosti za predčasne volitve in kdaj bi po vašem mnenju morali? Morale bi biti čim prej. Možnost za nje pa je teda, premo sorazmerna z možnostjo, da tisti, ki iščejo zamenjavo za aktualnega predsednika vlade, uspejo. Znači, ja, verjetno ja, ampak niste na pravi tiskovni konferenci. Mi ne odločamo o tem. Ne. Vas preseneča, da premier razmišlja o ponovni kandidaturi? Težko bi rekli, da nas on še s čemerkoli lahko preseneti. Hvala lepa.